Jana Morelli je u studiju, s nami tudi Robert Roškar je tukaj. Dobar dan. Ja, včeraj je Jana Morelli imela zagovor diplome ob 11. In jaz sem šel pred faks, nekje tam 15 minut do 12. Me kliče Robert Roškar, če lahko kaj povem glede Jane, oziroma kot se je on izrazil. Živjo, Robert. Ej, ste zrihtali Janjo? Janjo. Janjo si rekel, sram te bilo, ne veš kako je tvoj sodelov, ki ime. Tiho bodi, daj te na glas govoriti. Jana Morelje. Ne. Spizdi. Da te ni sram. Koliko let sta že sodelavca? Rada te ima, prijazna sta na Facebooku, vse tvoje fotografije. Znaš potencijal, Celo akcijo ti da in ti ne veš niti njega imena. Ti si fuken, res. Ti si psih. Glej, za namesko to še potenciraš. Fak, kar glava me boli. Mene tudi zdaj. Robert. Kaj je to? Spizdi pizda, fuken, psihopat, mislim, od takih besed, pa ja mi nismo vajeni od tebe. V moj zagovor bi rad povedal, da prisežem, da nisem vedel, da je to z mene prišlo, zdaj sem podoživel. Si bil na zagovoru, tudi ti, ne? Malo mi je vroče postalo zdaj. Kaj je to, da si zamenil ime, Jana? Najhujš, kar slah naredil. Ker sem pred minuto, pred tem o Ani Ramšek razmišljal, da je tu tam s tabo, da ne pokličem njo ali tebe. In pol mi je v glavi bila Anja in Jana in sem naredil. Torej, zdaj Anja kriva, da si ti rekel Janja. Malo si za farbo. A ne bi vi morali te bip zvoke dati, če se te moje kritice? Ne, pri nas jutri ni tako. Pri nas jutri smo prijazen družinski radio, pa kaj je to? Ja, ti nisi prijazen. Pri nas jutri smo taki, ko smo. Če rečemo pizda, ne? Ne pa sam, da v privat življenju v etru si pa taki mucek, ne? Njom, jo. Da za sebe se brigajte, no? Radio 1.